Predstavitev vozila Audi A4, letnik 2023, 7000 prevoženimi kilometri. Zadnja izpušna lonca na levi in desni strani v odličnom stanju, zadaj levo, vzmet in blažilnik v odličnem tehničnem stanju, kot tudi zadaj desno, vzmet in blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Celotno podvozje vozila, zaščitne ponjave na levi in desni strani so odlično ohranjene, kot tudi ta pod motorjem. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmeter, ostale komponente v odličnem stanju, tudi spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet, ter ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač, tudi odlično ohranjen, brez poškodb. Pneumatika in platišče spredaj desno, v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2023, še 6,2 mm profila. Prak na desni strani, odlično ohranjen, brez poškodb. Pneumatika in platišče zadaj desno, prav tako v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2023, še 6,1 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, nepoškodovan. Pneumatika in platišče zadaj levo, tudi v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2023, še 6,2 mm profila. Prak na levi strani, prav tako v odličnem stanju. In še pneumatika ter platišče spredaj levo, odlično ohranjeni. Pneumatika je letnik 2023, še 5,9 mm profila.